Zakon o Korejskem trgu, kjer so začeli zbirati protestniki ob današnjem protestu v Ljubljani proti slovenski politiki. V tem trenutku, ure nekaj pred 16, vidite se je zbralo nekaj 100 in seveda vse se bo začelo, kot rečeno, po 16. uri. Zadnje pa ste videli tudi policijske enote, ki so v pripravljenosti. To je bil prvi utrinek nekaj pri 16. uri iz Kongresnega trga, kjer se, kot rečeno, danes zbirajo nezadovoljni državljani Republike Slovenije, ki menijo, da politika ne naredi dovolj za reševanje njihovih težav.